Slišal, da skladbe posname in izda pod svojim imenom. Čeprav Beri nad idejo ni bil preveč navdušen, je leta 1973 izdal svoj prvi solistični album I've Got So Much To Give, ki je doživel velik uspeh in večina skladb z albuma je pristala na prvih mestih ameriških lestvic. Poti nazaj ni bilo več. I'll take the bad times, I'll take you just away.